Pače je zunaj pravo poletje in jaz sem zagrnjena vse rolete v stanovanju, zato ker sva čist na vrhu v tej večstanovanjski hiši. In imava mi dva najbolj vroče od vseh. Jaz sem danes skočila iz studija nazaj domov, zato ker sva imela popravilo pralnega stroja, ker nama je crknil že po letu in pol. Oziroma ni crknil, pač nekako guma se je trgala in potem pač je začel ven teči. Same fajn stvari. Zdaj pa toliko časa v bistvu to traja, da sem bila tako, je bilo že strah, da mi bo tale sourdough starter padel dol, da bo že preveč narastel, ampak jaz mislim, da smo ravno prav prišli. Zgleda nekako tako, cel bubbly. Zjutraj sem ga nahranila, zdaj pa čas, da zamesim in potem se bo jutri pekel kruh. Ta teden imam v planu iti na v bistvu eno rečva temu vselitveno, ne glih žurko, ampak pač popovdne. In bom prinesla en svež hlebček, tako da ta je za jutri. Jutri pa začenjam z novim, da bo potem v četrtek sveže spečen. Kaj vem, da bo moja prijateljica to bolj cenila in bo bolj vesela, pa še pa ena sveža jajčka bom šla. Za en hlebec rabimo pol kile moke, nekje med 50 pa 150 grami starterja. Jaz uporabljam ponavadi kar tole. Damo 500 gramov moke. Jaz uporabljam vodo, ki je stala čez noč, zaradi tega, da izhladi, če je kaj tega klora in takih stvari ven. Na en hlebec kruha, uporabljam 10 gramov soli. Jaz delam to po receptu od Anite Šumer Drožomanije. In tudi celotna priprava kruha od začetka, recimo od zdaj ali pa zjutraj, ki sem nahranila, pustila. Zdaj bom skupaj zamesila, potem bom čez 20 minut, pol urce še enkrat izoblikovala in potem bom pustila počivati. In od začetka do konca dejansko mojega dela je tam nekje med 5 do 10 minut. Noter naredim eno tako udolbino, kamor bom dala vodo. Perfekt! 310 gramov. Čist vedno polijem. Gratis luža zraven. Damo še starter. Jaz ponavadi porabim, kar je in potem pustim res ono minimalno, kar rabim, da potem naredim ponovnega, sploh zaradi tega, ker jutri bom naredila nov kruh. Ali pa v bistvu za nov starter, da se ti ponovno napolne, da lahko delaš spet za en kruh naprej. Je pa v bistvu tole sam postrgaš in dodaš spet vodo, moko, ga na ta način nahranaš. Pokažem kasneje. Ful je tudi odvisno, kjero moko uporabljaš, koliko se ti kaj prijema, koliko daš vode, koliko imaš dober starter. Ti mi je pa moja dela mojstra. Hecam se, pač jaz sem daleč od mojstra, jaz naredim glih sam bel kruh s timle. Pa še to, zato ker sem dobila toliko dobre družine na tej delavnici od Drožomanije, realno. Ker namreč jaz sem probala, če se spomnite tistih mojih prejšnjih vlogov, ene dvakrat že sama delati te pa starter in pač mi ni ratno. Zdaj, recimo Anita na delavnici, ona pač ni imela nič mokastih prstov. Jaz sem še danes cela mokasta, ampak to je pa potem tehnika, ki je jaz pač še nisem osvojila. Danes sem tako zelo sesi po karakteru izgleda. Ene par stvari mi gre na živce, zato sem danes malo taka, da imam tako, da nisem toliko zelo, kot bi rekla temu, mogoče bolj nežna po energiji. Ampak pride tak dan, dobar, tole zdaj združimo. Takole gleda na začetku. Jaz kar s krožnikom pokrijem in pustimo pol ure. Za pospraviti, ker se ga tega toliko, ampak ostal mi je od zadnjič kar nekaj kruha. In sem ga v bistvu zdaj čist do konca praktično posušila. Važno je samo, da nima kakšne plesni in to potem zdaj, ker nisem porabila. Bom pa zmlela v multipraktiku v drobtine in bom imela za
kakšne puhančke ali pa kakšne pulpete ali pa kaj. Torej, mene zdaj tukaj ostal, kogar tukaj tek druži. To je v bistvu vse, kar rabim, da ponovno naredim pač glihta pravo količino starterja, da ga bom lahko normalno v hladilniku in da bom lahko jutri, ker manj, kakor sem rekla v planu, za četrtek peč kruh, da bom lahko to na novo zagnala in te to. Postrgam do konca dol. Danes sem se pol poleg tega čaka po enem tednu, ko sem si, wow, sem že umazala, od moje tašče v bistvu sposobila pralni stroj, da perem in nadoknadim za nazaj. In dodam nekje 10 gramov vode, pa 15 gramov druži. Ok. 13. Kakšna tehnika. Ok. Za kruhom je skorada, da je dost gostov, itak se bo pa tako dost še zmehčal tole. Pustim kakšno urco zuni, pol bom dala pa v hladilnik do jutri in jutri nahranim tole za, ki je zdaj približen nekje 30 gramov druži. Tako da jutri to nahranim za 40 grami vode in 50 grami moke. In potem spečemo nov kruh. Ker dlje časa, ko se fermentira, lažje ne bi se ta kruh prebavil. In jaz kot nekdo, ki ima težave s tem in specifično, sicer to je pač ok, zrtle zaradi glutena pa tega, pa pšenice v splošnem, ker so zraven še ene druge beljakovine, ki tudi v bistvu znajo biti problem pri marsikomu, ne samo gluten. Jaz sem v bistvu ta glavom problem, saj je so, ki takoj opazam, je zaradi mlečnih izdelkov, sploh kakšnih svežih. Ala skuta, mleko, tako. In tega se jaz res izogibam. In trenutno to nadomeščam s skozim sirom. In mi je top. Dajmo zdaj tole malo pospraviti. Danes je čas, da zamenjamo letno garderobo. Malo sem že probavala, zato je tako zmečkan. Jo pospravim v omaro, potem pa tukaj zimske stvari, da grejo počasi ven. Danes bo dejansko čez dan tam nekje čez 30 stopinj in mi je že v tem pajacu, ki ga bom ponavadi za doma, vroče. Treba bo počas klima vklopiti. Danes sem slekla vse blazine s kavča, jih oprala, jutri me čaka še ta del. Na video zgleda tak kot vijoličen, ampak vživo ni. Vživo zgleda bolj temno siv. Pa tole je tudi čas, da operem in najdem ene druge blazine, ker tle je ful preveč puha ven. Leti in je prav zoprn. Zgleda trenutna situacija, ker imam kar ene par stvari še v pranju. Tele stvari moram še sortirati in sem vse pustila takole. Tukaj sem šla mes še v studio v Ljubljano in ali nekako se je malo padalo vodo, ker sem imela še toliko enih stvari za res, pa še zdaj me čakajo. Tole rožo, tale rožo nama je toliko zrasla, da če jo dam v tale kot, praktično skoraj ne moram okoli nje iti normalno.
In pa še ena boljša situacija, ki me čaka, posod imam šaro, kaj imam tele škatle, pol pa še. Tam. In ker je tako vroče, so se danes že posušile, hvala Bogu, tele prevleke, tako da zdaj posesano, očiščeno, ne bi rekla glih spring cleaning, ampak mogoče summer cleaning, tako da se zaradi tega ne lotam.